Ne vidimo vedno, kaj vse ljudje nosijo s sabo. Še manj pa slišimo, kako to doživljajo. Ta projekt odpira prostor za iskrene zgodbe, izkušnje, ki jih zdravstveni sistem pogosto spregleda, ker vsak glas šteje. To je zgodba o trenutkih, ki jih od zunaj ne vidimo. Lepo pozdravljeni v današnji epizodi. Pred nami imamo gospo, ki se bo sama predstavila, ko je bila sama nekaj let nazaj v vlogi pacientke. Izvolite, lahko se predstavite. Ja, dober dan. Moje ime je Barbara. Moja zgodba oziroma izkušnja z psihiatrijo se je zgodila leta 2013. Naj povem, da takrat je bilo obdobje, ko je bilo najhujše in sem bila v bistvu hospitalizirana na zaprti oddelek psihiatrične bolnice. Po letih duševne stiske je Barbara prišla do točke, ko ni več videla izhoda in je poskušala končati svoje življenje. Zdaj, če je važno katere, mislim, da nima to veze kje. In takrat sem se v bistvu spoznala z vso bedo sistema zdravstvenega na psihiatriji, tako bom rekla, na kratko. Mogoče ne tudi lik bedo, samo bedo, ampak pač z dejstvi, z stanjem, ki je trenutno bilo takrat na psihiatriji. Tako. Drugače. Zdaj mi pa prosim povejte nekaj vse, kaj radi počnete, kako izgleda vaš dan, kaj vas osrečuje, zanima. Moj dan izgleda ponavadi kar zgodaj zjutraj, budilka zazvoni 4:50, če delam zjutraj, tako da se začne kar zelo zgodaj. 5:30 gremo doma in grem v službo, odpeljem se z Gorenjske v Ljubljano, na nevrološko kliniko in v bistvu tam prebijem pol dneva. Vračam se okrog 3, sem doma, 2:30, poberem otročke in popoldne preživimo skupaj. Če je to jutranja služba, seveda. Če je popoldanska izmena, mi dostikrat kar to ugaja, ker imam dopoldne čas za sebe, zjutraj oddam otroka in imam nekaj časa za sebe, potem grem v službo. Če je nočna, je pa ni v redu. Nočna služba pa meni ne ustreza, mislim, da ne samo meni, tako da tisti teden je treba malo stisniti pa se prilagoditi stanju, ki sledi po nočni službi, tako da nismo kaj dosti efektivni, vsaj jaz ne. Tako da, ja, kaj rada počnem? Rada sem predvsem z družino, kolikor sem lahko. Rada si pa zelo vzamem čas za sebe. Tako da zelo rada imam srede, ko je odbojka na programu in grem za 2 uri in je ta čas za mene. Drugače pa ja, je v bistvu zdaj po 3 letih faksa kar težko priti nazaj v tirance, družinsko življenje in v bistvu ta primanjkljaj se zelo čutno, tako da spet vzpostavljamo počasi nazaj to, da sem jaz prisotna in da v bistvu smo skupaj, ne. Ampak ja, ni tako preprosto, kakor sem mislila, da bo. Da zdaj sem pa tle, pa ja, Zdaj je sicer človek pričakuje, da je sprememba je spet in da je na boljše, ampak je kar nekako težko spet nazaj verjetno zaživeti v malo manj kaotično obdobje, ne, bi rekla. Če bi se opisali s 3 besedami, katere 3 besede bi izbrali? Ja, to sem kar razmišljala, kaj bi sploh tle rekla te 3 besede. To je dosti težko sam sebe v bistvu, ampak
Jaz bi rekla, da sem zelo čustvena, mogoče celo preveč, da sem natančna, pa delavna po naravi. Tako da to bi bile 3 besede lahko. Ja. Ste se kdaj počutili izključeno, nevidno, spregledano? Ja. Večkrat. Tle je zelo kratek odgovor, ampak moj odgovor je ja. Kater trenutek vam je pa še posebej ostal v spominu? Predvsem ta izkušnja s psihiatrijo, ko te nekako sistem ali pa okolica spozna za, kako bi rekel, da ne sodiš več med njih, ki te v bistvu umaknejo in v bistvu pol soočati se s tistim dejstvom, ko si enkrat noter in ostaneš sam. To. Za zapomniti najbolj, recimo. Ampak ja, sej, to je pol spet proces. Kaj pa menite, kaj ljudje domnevajo v vas, preden vas sploh spoznajo? Ja. To je tudi tako. Jaz mislim, da zdaj spet je razlika, ali oni mene spoznajo čisto tako, da me prvič v življenju vidijo, ali oni malo poznajo, ali pa so slišali kakšno zgodbo o meni, pa mogoče malo povežejo kakor pol s tem, da me že prej oni ocenijo, preden oni mene sploh spoznajo. Tako da jaz mislim, da najbolj iskrena poznanstva pa najbolj so mi bila tak, ko sem spoznala človeka, ki sem ga prvič srečala in takrat so bila to res ponavadi zelo taka poznanstva. Če so pa ljudje mene že kaj poznali, mojo zgodbo, našo družino, konec koncev odprej, je bil pa vedno zelo velik zadržek pa problem. Zato, ker so imeli o meni mnenje, kakšno mnenje, verjetno sem začutila, da sem problematična, da bo z mano težko. Tako da marsikdo se iz tega naslova niti ni spuščal v neke odnose z mano, zato ker je slišal od drugih mogoče kakšne stvari in je rekel, tlele pa raj se obrnemo. In je bilo, ja, težko. Se pravi, da tukaj lahko govorimo o nekih stereotipih oziroma celo o predsodkih, ki so se vam dogajali zaradi tega, ker vas je v bistvu družba že prej nekako označila, kakšni ste, preden so vas sploh spoznali. Tako. Ja. In so to verjetno teli predsodki oziroma stereotipi, ki vas še posebej bolijo. Ta nekako negativno razmišljanje o nekomu, bi lahko temu to rekli, da so to stereotipi, ki vas bolijo. Sigurno. Tako. Ker si ljudje neko sliko v glavi že ustvarjajo ali pa imajo neko mnenje, to je že toliko zakoreninjen konec koncev v ljudeh, da je to pač težko sploh tle pol pristopati in pač nekje vidiš, da niti je brez veze in se umakneš. In kaj bi svetovali tistim, ki vas sodijo, preden vas sploh spoznajo? Jaz bi tako rekla, da naj me najprej res sploh spoznajo mojo zgodbo, potem pa naj sodijo. Naj dajo mogoče možnost, za vsakega človeka, ker se pravim, tudi kakor so nekako slabe izkušnje, imam v življenju tudi lepe izkušnje in sem spoznala ljudi, ki so mi dali možnost in smo potem super zafunkcionirali. No, to je potem moje naslednje vprašanje. Kaj vam daje moč, kaj vam pomaga v najtežjih trenutkih? Kdo so tiste osebe, na katere se lahko res zanesete in ki vam pomagajo? Ja, meni predvsem moč osebno dajejo stvari,
Tako, jaz sama za sebe mislim, da jih ne zmorem, ampak mi na koncu uspejo. To mi res da največjo moč. Da že jaz, ko se lotam neke stvari ali pa ko razmišljam, da recimo faks, v osnovi je bilo meni tako zelo, a bom jaz to zmogla, nisem dosti verjela v sebe, ampak pol, ko sem začela, ko sem videla, da ni sploh nič kaj taga, mislim, kljub vsemu je bila to velika stvar, ampak da gre in tle dobiš tako res na moči, tako da, ampak predvsem pa tudi tako nekako, kaj meni daje moč, so pa neki iskreni pogovori z ljudmi, tako določenimi. Kakšne spremembe bi si želeli videti v družbi? Jaz bi tako rekla, da bi bili med sabo bolj strpni, da bi bili bolj povezani. Tako. To se mi zdijo take ene vrednote. Da bi bili tudi tako prijateljski, tako kot smo do svojih prijateljev, nekako, da bi imeli en tak strpen, sočuten odnos en do drugega. Če bi dali lahko en nasvet nekomu, ki se čuti izključenega, kaj bi mu svetovali? Oziroma, kaj se lahko tudi naučimo od vas? Jaz bi v bistvu rekla takemu človeku, da pač na svetu obstajajo ljudje, ki v bistvu bojo razumeli njih, ne? Da so ljudje, ki bojo razumeli njihove težave ali pa tako, ne vem. Pač recimo sem srečala eno punco žalostno, ki je sedela na klopci in sem videla, da ji je zelo, zelo težko, pa je sedela na klopci na centru odvisnikov od prepovedanih drog, ne? In je bila zelo tako zadržana in osamljena videti, ne? Tako da jaz v tistem momentu bi samo njej rekla, da verjem, da obstajajo ljudje, ki razumejo tvojo stisko, pa verjem v to, ne? Pa mogoče en čisto kratek je tak strži, ampak je zelo, zelo tak močen, da za vsakim dežjem vedno posije sonce. Kakšne so pa vaše izkušnje z zdravstvenim sistemom v smislu kot pacientke? A imate občutek, da ste bili obravnavani spoštljivo oziroma z dovolj pozornosti? Žal ne. Mislim, tle zelo na kratko. Ne. Ne, žal. Zakaj? Ja, zakaj? Zaradi tega, ker se mi zdi, da je tudi med zaposlenimi, sploh v psihiatriji, mogoče premalo res takih, ki te poslušajo, pa ki ti dajo možnost, da ti poveš svojo stisko. Prehiter gre spet nekako, da nek doktor tebe oceni, tak pa tak si, take pa take simptome imaš, rabiš to pa to tableto. In tam tle se hitro zaključi, ne, zgodba. Tako da ja, predvsem, da nisi slišana, ne. Da si ne vzamejo tega časa, zdaj zakaj si ga ne, to je spet debata druga. Hvala, ste mi odgovorili tudi na moje naslednje vprašanje, se pravi, ste se počutili nerazumljeno, prezrto. V bistvu strani tistih oseb, za katere bi človek nekako pričakoval, da imate njihovo podporo in da vas bodo razumeli oziroma vas bodo poskušali razumeti in vam pomagati in stati ob strani, ampak, kakor pravite, tega niste bili nažalost deležni. In tudi glede vaše zdravstvene obravnave, a ste bili obravnavi celostno, a ste bili obravnavani telesno, duševno, socialno, imate občutek, da se je vse to upoštevalo v tekom vašega zdravljenja? Ne, žal ne, se pravim, da
tle je toliko enih, pa ne bom samo tako slabo govorila, tudi so bili ljudje, tudi so bili zdravstveni delavci, predvsem ne psihiatri, ampak določeni, ki so te znali slišati, poslušati, nekako pristopiti, ampak premalo njih je, no, res premalo, no. Tako da pač bolj sam ostaneš s svojimi težavami, kar je pa pač tudi en del samozdravljenja, tako da ampak ja, ni premalo, bistveno premalo, no. A ste imeli kdaj občutek, da ste bili v svoji zdravstveni obravnavi odpisani z besedami, to je normalno za vaše stanje, to je pač vaša situacija? Ne na tak način, ampak bolj v končni fazi ni bilo tako rečeno, je pa bilo nekako mišljeno, ne, da pač vaša bolezen terja svoj čas, toliko časa se boste mogla zdraviti. Bolj na ta način, ampak vi ste povedala ta stavek tako, oni so samo mogoče malo ulepšali to, ne. Tako da ja, v končni fazi je bilo tako nekako mišljeno, samo ne direktno rečeno. Menite, da osebe, ki so imele ali pa imajo podobne težave, s katerimi ste se vi soočali, a menite, da so deležni v enake zdravstvene obravnave, kot na primer kdorkoli drug, da se jim nudi ustrezna oskrba, ali so mogoče zaradi tega kakorkoli stigmatizirani oziroma prikrajšani pri sami zdravstveni obravnavi? Ja, sigurno je drugače, če si ti sprejet na zaprti oddelek psihiatrične klinike ali pa če imaš vnetje slepiča, a ne. Mislim, da tle so obravnave, ker sem imela obe situacije in je bilo bistveno drugačno, tako da tista obravnava je, in to je ta stigma. Tudi se mi zdi, da tudi je problem, da že med samimi zaposlenimi v psihiatriji so pač te prisotni te malo predsodki in občutek pacientka je tam sprejet, se čuti ta manj vrednostni, tako da moja bolezen je pa kljub vsemu ne manj vredna, sploh to je tako težko, da ja, ali pa manj vredna, ali pa neslišana, tako da so pač te težave res manj slišane, kot pa nekdo, ki ima ali pa zlomljena nogo konec koncev, ne. Se motam bistveno na drugačen način pristop, kakor pa en, ki ima v bistvu psihične težave, žal. Še vedno verjetno nekako več pozornosti posvečamo neki telesnemu, fizičnemu obolenju, kakor pa socialnemu oziroma pa duševnemu, ne. Nekako verjetno še zmeraj malo preveč stigmatiziramo neke duševne težave ali pa socialne težave, mogoče velikokrat tudi z nekim, kako bi rekla, stigmatizacijo, saj so si sami krivi. Imate ta občutek? Ja, saj je na tak način. Saj recimo že en primer same anksioznosti, ki je zelo v porastu ali kakorkoli, je zelo veliko primerov, bo marsikdo komentiral, ja, kaj naj zmore delati, naj se spravi. Tako je stigma, ni tega razumevanja toka, ne, tako da Kakšne so pa vaše izkušnje s podajanjem informacij in pa komunikacijo strani zdravstvenega osebe? A vam je bilo vse jasno razloženo? A ste bila enakovredna sogovornica? Se pravi, je bila ta res interakcija v komunikaciji, a je šlo za nek vzajemen odnos? Ali se vam zdi, da vam je bilo premalo podatkov posredovanih oziroma
da ni bila ta spoštljiva komunikacija prisotna. Ja, premalo, bistveno premalo. Jaz tudi v osnovi že pri svojih diagnozah, ki so bile zapisane, ki jih je bilo toliko veliko, nikoli nisem niti neke razlage take dobila, kaj to sploh pomeni, kaj je pa shizofrenija, kaj je pa bipolarna motnja, kaj je pa, ker dejansko na koncu sploh niso več vedeli, kakšno diagnozo naj me postavijo, ker sem se na koncu v bistvu počutila kakor en poskusen zajček, probajmo še to zdravilo, probajmo še to in pri meni žal pač ni nič delovalo, kakorkoli, ali pa sama si nisem dovolila, predvsem sama si nisem dovolila tega, da bi mi to kaj pomagali, ker jaz sem točno vedela, kaj je v ozadju problema, ne. In da je to majčkeno večji proces, kakor pa en antipsihotik vzeti ali pa en antidepresiv vzeti, da je treba iti zelo globlje, zelo nazaj in malo več dela vložiti, da se to ozdravi. Tako da ja, pomanjkljivo, zelo. Predvsem je pa tako, se pač psihiatrija deluje na ta način, da oni akutno rešujejo, Oni, če ima nekdo privide, mu bojo dali en antipsihotik, ki bo to zatiral. Če bo imel manijo, mu bojo spet dali nekaj za pomiritev, Kar je logičen, ampak ja, delo je pa pol itak na dolgi rok. Ampak ja, že v samem procesu, ko si ti noter na psihiatriji, je premalo tega, da ti nekdo razloži, kaj boš pa zdaj mogel, pa boš mogel kakšno psihoterapijo, pa boš mogel spremeniti način. Zelo premalo je tega, Je pa odvisen pol spet od vsakega posameznika, koliko brska, koliko se pa udeležuje delovnih terapij, muzikoterapij, koliko pa išče pogovore še z drugimi, ker na psihiatriji ni sam psihiater, imaš ogromno ene možnosti. Ampak eni so tako neslišani, da grejo sam sistemom, pač jejo tiste tablete in upajo na čudež. Ampak čudežev ni, Ne obstaja tabletka, če bi bilo tako preprosto. A ste se kdaj bali zaupati zdravstvenemu osebju kaj pomembnega v sebi, kakšne podatke? A ste bili iskreni ob posredovanju podatkov ali vas je bilo kdaj strah karkoli povedati? Ja, bilo, seveda. Strah. Jaz predvsem sploh nisem dobila občutka, da oni hočejo slišati, kaj je sploh bilo, da se sploh niso pač hoteli s tem ukvarjati, da z mojo sploh vzrokom, zakaj sem jaz sploh tam pristala. Tako da, ja, to je zelo. Redki so. Prav. Ne vem, zdaj moram prav pomisliti, da sem jaz sploh komu tam na psihiatriji, tudi od sester in od tehnikov zaupala svoj vzrok nekaj, Kaj mene pripeljalo, da sem tam. Kaj se vam zdi, da v našem zdravstvenem sistemu manjka? Kaj bi bilo treba spremeniti? Manjka predvsem, jaz bi prvo sploh, da nekdo postane zdravstveni delavec, šla čez orang sito. Ne, da se, res, ker to moraš imeti res ta empatijo, mislim, do sočloveka moraš ti res biti. In tle je preveč zaposlenih v celotnem zdravstvenem sistemu ljudi, ki v bistvu jih vidiš, da niso za tja, žal. In tle bi mogla biti orang sito. Pa če so to neki psihološki testi, pa rečemo temu psihološki testi ali kakorkoli. Ampak ja, da se naredi, ampak pol lahko zapremo vrata kliničnemu in še kje druge. A je kakšna izkušnja vaša zdravstvenim osebjem dobra ali pa slaba, ki vam je še posebej ostala v spominu? Ja, slaba. Ali pa dobra? Ja, ali pa
Dobra je bila recimo ta, da jaz kljub na psihiatriji na zaprtem oddelku si ti zelo tako omejen in so zelo neka pravila, zelo stroga. In ti, da dobiš prvi izhod, da greš sploh lahko ven na zrak, se moraš zelo lepo obnašati. Ne? In ena zelo dobra izkušnja je bila, da kljub temu, da jaz nisem imela dovoljenja sploh iti, da je pa obstajala ena sestra, ki je pa začutila, da mi je mogoče lahko zaupa in me je vse na lastno roko odpeljala ven, da smo šli na en sprehod. In ta je bila zelo dobra. Čeprav sem ji pa pol naslednji dan pobegala, to je pa bila slaba za njo, žal. A prvič nisem, no, drugi sem. Če bi lahko vsem zdravstvenim delavcem povedali en stavek, ki bi resnično naredil razliko, kateri bi to bil? To je tako težko. To je tako težko. Kjer stavek bi bil, da bi naredil? Jaz bi predvsem pač vsakmu rekla to, da kjerkoli že ta človek dela, zdravstven delavec, da dej bodi človek, v bistvu, dej bodi, probaj se postaviti v vlogo pacienta, da ti zdaj ležiš v postelj. Kako bi si ti želel, da se ta oseba obnaša do tebe? Tako, probaj se postaviti, saj se je težko, ampak probaj se postaviti v vlogo pacienta in se vprašaj, kako bi si ti zdajle rad videl, da se ta človek obnaša do tebe. To je to. In tako deluj tudi ti. Ker mislim, da si vsak želi, da je nekdo do njega spoštljiv, da ima en tak pristop sočuten. Hvala lepa, Barbara, za sodelovanje. Prosim.